Dobro jutro iz Maribora, ura je pol šestih, spat sem šel o polnoči. In ja, preizkusil sem jutranji fitness in mi ustreza, tako da bom od zdaj naprej hodil zjutraj na rekreacijo. No, danes bom pa spregovoril o tem, kaj je razlika med dušo in živim bitjem? Oziroma, zakaj ne bom uporabljal besede duša za opisovanje tistega, kar smo mi kot primarno, kot bitje, ki je živo. Med raziskovanjem delovanja stvarstva se je odkrilo zelo natančno, kako deluje proces reinkarnacije, kaj so določene komponente, kot so živo bitje, duša, angeli, akašijski zapisi, duhovna hierarhija in podobno. In duša je bila konstrukt neke vrste duhovna kamera, ki je snemala oziroma zapisovala energetske zapise v toku posameznikovega življenja, in potem, ko je posameznik umrl, so mu duhovna bitja ta konstrukt duše odpela in shranila v tako imenovane akašijske zapise. Torej, mi nismo duša, ampak živo bitje. Duša je nek ločen konstrukt. Kar se je glede duše v zadnjih časih spremenilo, pa je to, da je bila odstranjena, torej konstrukt duše ne obstaja več. Zato ker se je tudi sistem reinkarnacije po odprtju meddimenzijskega portala pred nekaj leti močno spremenil. In sedaj obstajamo samo še mi kot živo bitje. In tudi v procesu ponovne reinkarnacije je bilo tako, da so določeni duhovni vodniki iz akašijskih zapisov, kjer so se shranjevale duše, naredili dušni konglomerat za novo inkarnacijo, zato da so nam naložili neko karmo in da smo se utelesili, inkarnirali v novo družinsko okolje in da smo na osnovi te dušne karme bili spet celo življenje zaposleni, da smo hodili po predprogramirani poti, ustvarjali notranji čustveni konflikt, torej energije, ki so se potem kanalizirale v duhovni svet, v nebesa za potrebe obstoja duhovne hierarhije. To je tudi namen, sam primarni namen proizvajanja energij čustev. V bistvu smo bili neke vrste biološke baterije, da smo proizvajali energijo, čustveno energijo za delovanje nebes. Zadeva je bila zelo podobna, kot to prikazuje film Matrica, The Matrix, torej filmska trilogija. Zato priporočam, da si ta film pogledate, ker najbolj nekako natančno prikazuje dejansko delovanje tega stvarstva. In podobno kot v filmu Matrica, ko glavnemu igralcu Neo ponudi rdečo in modro tableto, da se potem na ta način odloči in izbere, ali bo spoznal resnico, ali se bo zbudil in uvidel, kako realnost dejansko obstaja,
Tako tudi vsak od nas oziroma od vas se lahko odloči, da bo še naprej živel v iluziji, v nekih zmotnih prepričanjih in verovanjih, kako ta stvarstvo deluje, ali pa bo spregledal, odprl oči in spoznal, kaj je resnica. Vabim vas torej, da odprete oči, da se prebudite iz tega spanca, da kljub temu, da mislite, da ste zbujeni, da ste budni, ste kljub temu zahipnotizirani. Prebujanje ni enostavna zadeva, je zoprn, dolgotrajen proces, za katerega ne obstaja bližnjic. Potrebno je prevzemanje odgovornosti, za analizirati svoje lastne miselne in vedenjske vzorce, videti posledice svojih dejanj na širše stvarstvo, dolgoročno in daljnosežno, in spreminjati svoje miselne in vedenjske vzorce tako, da so najboljši za vse. In s časoma, če se nas bo čim več pridružilo k temu procesu, bomo zmožni ustvariti resnični pravi raj na zemlji, tako da vabljeni. In seveda tudi preglejte povezave, ki jih bom prilepil k opisu tega videa. Nasvidenje do jutri.